ne, jaz imam večjo, ne, jaz imam večjo. Vem, kaj mislite, to je ful čuden preblad s prompterjem, ampak sem sen. Tako je videti prerekanje deklet o tem, katera ima večjo možnost, da zanosi z Janom, plestenjakom. Vendar ne, tako se kmetje prerekajo o tem, kdo ima večjo bučo, ker zdrava kmečka pamet potrebuje veliko bučo, tako, ki ima dovolj prostora za vso to pamet. Niso oni bučmani, ne, oni so moški z velikimi bučami. Ma dej mi ne mi buč prodajati. Poglejmo prispevek. Najtežja buča vzgojena v Sloveniji je tehtala 719 kg. No, letos se teža največje zaradi suše ni približala temu rekordu, so ugotovili v Mozirskem gaju, kjer je potekalo že 12. tekmovanje za najtežjo bučo, na katerega ponosni lastniki pripeljajo svoje tekmovalke iz cele Slovenije. Kmetje pripeljajo svoje tekmovalke, a mi še govorimo o tekmovanju največjih buč, a gre za tekmovanje, kjer je tekmovalka ima večjo. Srečo, da se je poročila s kmetom, ki jo vozi na tekmovanje največjih buč. Tekmovanje, ki izgleda enako kot piknik veganov. V dolžini sta se pomerili le dve. Zmagala je buča Erika Rinka Permeta. Moja buča je dolga 148 cm. Ti mater, to je pa dolga buča. Fant je imel najdaljšo bučo izmed dveh na tekmovanju. Kar pomeni, da tudi če zgubiš si na stopničkah, pa še ena stopnička je prazna. Sam pogledajte, ko je on ponosen na dolžino svoje buče. Vem, kako je, ker nisi navajen držati nekaj nadpoprečno dolga. Se mi pa zdi, da je ta fant to že rekel, ko je povabil punco na zmenek. Moja buča je dolga 148 cm. Ali greva hop pogledat. Ti, ampak kako tem možakarjem zraste tako velika buča? Ja, moral sem imeti prava gnojila, dovolj vode, dobro zaščiteno zaradi vremenskih pogojev. Itak je treba gnojiti, malo sreče moraš imeti, ne, da tako seme zbira, ne. Tako je. Buča zraste samo, če je dovolj toplo in če je dost vlage. Jaz to konstantno govorim, pa me nobena ne posluša. Treba jo gnojiti, se z njo ukvarjati, drugač buče ni. Moraš imeti pa tudi srečo. Srečo zakaj? Pa tudi ne smeš preveč zalivati, ker lahko te uvide, ne, pa poč, pa se gnije, pa vse. Moraš znati. Uvide, poč, se gnije. Kakorkoli, to je vse s tekmovanja buč, kjer zmagovalec domov odide z bogatimi nagradami, kot so bučna semena, bučna juha in tako dalje. Zdaj pa sprašujem, kaj je boljši način borbe proti prihajajoči ekonomski krizi kot s ponarejanjem znanih produktov? Tak pogled ima namreč kar velik slovenskih politikov in estradnikov. Obljubljajo produkte 100-odstotne slovenske kvalitete, ki so narejeni v Bangladešu. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.